Najprej si bomo pogledali nasplošno o modernih BI arhitekturah, potem bomo šli malenkost pogledati o podatkovnih jezerih kot takih. Ko bomo zaključili s tem teoretičnim delom, pa se bomo bolj premaknili na praktičen, ker se bomo ukvarjali predvsem z integracijo vseh naših zunanjih sistemov, potem z Fabricom in pripravo potem analitike na veliki količini podatkov, pripravi BI-ja kot celote, mogoče malo bolj od zgoraj, ampak mogoče, da imamo tak celoten pregled, kaj pa se tukaj sploh dogaja. Zdaj, ne glede na kak tip podjetja smo, je običajno, imamo neke lastne podatkovne vire, imamo neke zunanje podatkovne vire, ampak če mi želimo pripraviti neko analitiko, najprej je potrebno vse te podatke sploh spraviti na isto mesto. Običajno je bilo to podatkovno skladišče, na podlagi tega smo potem transformirali podatke, pripravili analitične modele, tisti semantični nivo in na koncu seveda zadeve zvizualizirali za končne uporabnike. In to je splošno res, ne glede na to, s katerimi sistemi delamo. Ja, ne pove pa nam, kako se v bistvu lotiti analitike kot nekega razvoja. Tukaj bomo videli primer medaljonske arhitekture. Medaljonska arhitektura je mogoče danes tista najbolj znana paradigma, kar se tiče razvoja celotne rešitve, ampak gre se za nek strukturiran pristop. Predvsem je tukaj pomembno vedeti, kaj sploh medaljoni so. Medaljoni v bistvu si predstavljamo samo kot neke medalje. Imamo bronasto, imamo srebrno, imamo zlato. Na vsakem nivoju mi podatke malenkost očistimo. Tako da, kot bi rekli, če smo mi na bronz nivoju, bojo čisto surovi podatki, silver malo bolj očiščeni, gold čisto pripravljeni za analitiko. In k temu se bomo vračali potem tudi skozi naslednje primere, ampak za začetek mogoče si predstavljamo, torej smo mi neko podjetje, recimo se ukvarjamo z malo prodajo in imamo mogoče kak SAP ali pa je kak drug sistem, lahko je to mogoče Pantheon, Navision, karkoli. Običajno imamo potem tudi nek sistem, ki nam omogoča urejati našo prodajo, recimo kak Salesforce, lahko delamo z Dynamicsom ali pa kateregakoli izmed drugih virov, ampak običajno se gre za to, imamo več nekih različnih sistemov, ki jih je potrebno povezati. Zdaj, vse te sisteme mi enostavno gremo, se povežemo, prenesemo podatke. Torej, če dobimo tabelarične podatke, shranimo tabelarične podatke, dobimo JSON-e, shranimo JSON-e, XML-e, kakorkoli. Nam je cilj, samo gremo, prenesemo podatke, torej smo čim manj obremenjujoči za izvorne sisteme. In vse te podatke potem shranimo na eno mesto. Tako da vedno pridejo na bronz nivo. Torej, tabelarični, netabelarični, neprečiščeni, res čim manj obremenjujoči za sisteme, pripravljeni za ponovno procesiranje v primeru napak. Ko imamo vse podatke na enem mestu, potem pa se dejansko začne tudi čiščenje. Čiščenje v bistvu pomeni samo, da mi odstranimo kakšne manjkajoče vrednosti, podvojene zapise, karkoli takšnega. Ko imamo vse te podatke potem na centralizirano tabelarični obliki, pa lahko se potem začnemo pogovarjati tudi o pripravi analitike kot take. Zdaj, en del je, da lahko mi pripravimo potem čisto klasično podatkovno skladišče in tukaj je recimo potem zgodba dosti podobna, kot smo jo vajeni, tudi mogoče z kakih on-prem okolij. Ampak gre se za to, da imamo neko centralno mesto, kjer imamo denormalizirane podatke, smo v skladu z star schemami, vsemi dobrimi praksami in vse te podatke potem pripravimo za semantični nivo. Tako da nam je potem cilj, da se iz tega celotna analitika napaja. Zdaj pripravimo potem si običajno več semantičnih modelov in ko imamo le-te narejene, pa še pripravimo potem vizualizacije oziroma poročila. Ampak ko se pogovarjamo o tem, tukaj že imamo potem kar nekaj potem lahko dodatne kompleksnosti. Imamo strukturirane, nestrukturirane podatke, rabimo sploh imeti možnost povezovanja recimo za neke vire za požarnimi zidovi. In kar to pomeni je, da bo tudi potem dosti nekih podatkov se nabralo, dosti nekih procesov. In to so načeloma tudi izzivi, ki se pogosto pojavijo pri implementaciji neke celovite BI rešitve. Običajno se srečamo s kakimi dragimi licencami, recimo če smo na SQL serverju, imamo neko količino podatkov, delamo standard edition, lahko pripravimo celo analitiko. Ampak kaj pa takoj, ko je količina naših podatkov večja od 16 GB,
potem jih več recimo v analitične modele na SSAS-ju ne moremo spraviti. Lahko si predstavljamo, tudi če imamo več rama na strežniku, če ustrezne licence nimamo, nam to nič kaj ne koristi. Tako da bi potem rabili iti v mogoče kakšen SQL Server Enterprise, tudi potem dobimo več jeder na voljo, ki jih lahko uporabljamo, ampak je pa dejansko narediti preskok iz enega na drugega, načeloma kar draga reč. Isto, če rabimo mi mogoče samo kak kratek čas, ogromno resursov, pa potem čez dan ne, smo še vedno omejeni z našimi licencami. Kar se nam pogosto pojavlja, pa je tudi, kot smo rekli, imamo zdaj dosti nekih sistemov, imamo CRM-je, imamo ERP, neke vire podatkov dobimo preko REST API-jev, mogoče SOAP API-jev, kakorkoli. Zdaj, če smo delali čisto on-prem prej, pa smo imeli mogoče samo kak SSIS, smo se povezovali tabelarične podatke ali pa kak link server, načeloma tisto potem niti ni bil toliko problem. Zdaj, če pa imamo mi neke podatke, mogoče na kakih marketing platformah, Facebook, Google, karkoli podobnega, tukaj pa rabimo potem ločene skripte. Torej, tukaj pišemo potem mogoče kakšne Python skripte, C# skripte, mogoče kakšne druge, ampak gre se za to, da smo šli izven tistega našega centralnega sistema za črpanje podatkov. Tukaj SSIS recimo več potem niti ni prava izbira. Torej zdaj smo potem, imeli smo najprej SSIS za integracijo, potem ločene skripte za črpanje nekih mogoče zunanjih virov podatkov, kaj pa shranjevanje. Zdaj na recimo klasično relacijsko bazo mi potem lahko shranjujemo tabelarične podatke. Tako da se ne moremo iti tiste prave medaljonske arhitekture, sej JSON še mogoče zapišemo, ampak pa če imamo kakšne PDF-e, XML-je, karkoli takega. Potem se te datoteke običajno shranjujejo nekje na lokalnem datotečnem sistemu ali pa se že med črpanjem transformirajo. Tako da potem spet zgubimo tisto neko sledljivost in možnost ponovnega procesiranja podatkov. Torej zdaj vidimo, podatki nam ležijo na večjih mestih, imamo več nekih ločenih skript in rabimo kar nekaj potem tudi že samo programske opreme, da sploh lahko z vsem tem delamo. Kaj pa, če bi mi želeli pripraviti potem neko pokritost z DevOpsi? Želimo imeti razvojno testno produkcijsko okolje. Zdaj, običajno se kar izogibamo temu, da bi kar spremembe delali v produkciji. Želimo tudi imeti arhiviranje kode. Načeloma vsako izmed teh storitev mi lahko ločeno naredimo. Ampak je problem, ker mi imamo potrebno potem povezovati vsako izmed teh komponent čisto ločeno. Rabimo ločeno skrbeti za arhiviranje baze kot take, jobov, orkestracije, česarkoli. In dejansko potem kompleksnost z vsako komponento, ko jo dodajamo, potem vedno raste. Saj tudi, če delamo mogoče že kje druge v cloudu, recimo smo v Azureu, imamo ogromno servisov, ogromno storitev, ki nam pomagajo pripraviti neko rešitev, ampak je pa zelo veliko nekih nepovezanih komponent kot takih. In zdaj, če mi želimo potem zadovoljiti vse te kriterije, ki jih imamo ob nekem robustnem razvoju, načeloma potem kar rabimo nekaj časa. Zdaj, to vodi potem ne samo v dolge razvojne čase, ampak predvsem drage. Saj si tudi predstavljamo velikokrat tisti razvijalski čas in potem vsa koordinacija, urejanje čisto vseh dostopov, zna vzeti kar nekaj časa. In že samo, da pridemo mi do neke začetne rešitve, običajno zna tudi kar trajati. In pa tudi, če že mi imamo potem vse podatke, jih pripravimo na podatkovno skladišče, kako pa lahko neki končni uporabniki sploh dostopajo do tega. Spet, rabijo imeti neka specifična znanja, rabijo imeti potem pravo programsko opremo, kar pa vodi podatkovne silose. In načeloma to so izzivi, s katerimi smo se mi isto srečevali. Imeli smo ogromno nekih različnih znanj, različnih procesov, ampak smo zelo rabili potem tudi orodje, ki nam je dejansko omogočilo vse to skupaj povezati. In tukaj potem smo mi šli na Fabric. In Fabric nam je, kot je Primož omenil, velika družina orodij, dejansko pomaga vse to skupaj povezati. Smo dobili orodja za integracijo vseh sistemov, smo dobili orodja za dinamično alociranje procesorskih jeder, rama, storagea. Imamo potem možnost real-time analitike, hkrati imamo vpet tudi Power BI in mnogo drugega. Zdaj, da nismo preveč teoretični, bomo že šli malenkost proti tistemu delu. Torej imamo Fabric, za Fabricom imamo neko podatkovno jezero. Zdaj, kaj to pomeni v praksi? Pa je v bistvu, da delamo z nekimi ločenimi delovnimi prostori.
Zdaj, osnovni gradnik Fabrika je delovni prostor oziroma workspace. Ko slišimo besedo workspace, dajmo si misliti server. In tukaj gor potem mi dejansko damo različne komponente Fabrika. Zdaj, kje vse to živi? Na OneLake-u. OneLake je neko celotno podatkovno jezero posameznega podjetja, tako da ni dejansko nekih ločenih podatkovnih jezer, kot smo jih mogoče imeli v Azureu, recimo na Blob Storageu, ampak imamo eno ogromno podatkovno jezero. In to podatkovno jezero potem dejansko razdelimo na več komponent. Imamo lakehouse. Lakehouse so samo delčki podatkovnega jezera. To so strukture, ki nam omogočajo shranjevati podatke v tabelarični obliki in pa čist neke navadne datoteke, JSON-e, XML-e, kakršnekoli druge. Tako da shranjujemo tabelarične, netabelarične podatke. Potem imamo klasične baze, ki jih lahko odpremo. Lahko so to OLTP baze. Načeloma je ista baza, kot je v Azure SQL-u. Hkrati pa imamo potem tudi semantične modele, reporte in vse ostalo, kar pride zraven z našimi razvojnimi rešitvami, z razvojnimi komponentami. In ko naše podjetje raste, potem tudi dodajamo običajno potem dodatne strežnike, dodatne vire, dodatne mesta za hrambo in potem naše podatkovno jezero raste. In na tej točki bom rekel, če si bomo kaj zdaj zapomnili, preden gremo na Fabric, je to OneLake, ogromno podatkovno jezero, Lakehouse, pa je samo en delček našega podatkovnega jezera. Tako da, podatkovno jezero, Lakehouse. Zdaj, najprej se vprašamo, kako pa sploh pridemo do Fabrika? Imam jaz dostop, rabi potem IT posebej, kaj nam omogočati? Načeloma, do Fabrika lahko dostopamo mogoče kar preko vmesnika, ki nam je bil poznan. Torej, če gremo na naš najljubši brskalnik, lahko kar napišemo, recimo Google, MS Fabric, sign in. In takoj, ko ga bomo odprli, bomo v bistvu videli, imamo neko znano izkušnjo. Če smo delali z Power BI-om, imamo vedno na levi pasici neko navigacijo, predvsem pomemben bo ta del workspaces, in to so potem delovni prostori, katere smo prej omenjali, torej naši serverčki oziroma serverji. V sredini vmesnika, če z Fabricom še nismo delali, imamo potem tudi kar nekaj resursov, ki nam pomagajo pri pripravi rešitev. Torej, recimo govorili smo prej o medaljonski arhitekturi, tukaj imamo potem dosti neke dokumentacije, ki nas tudi vodi. Zdaj, kaj to je, kako to specifično pripravljati in tako naprej. Imamo potem v bistvu kar nekaj teh vodičev, tako da načeloma, če imamo mi račun, s katerim lahko dostopamo do Power BI-ja, lahko dostopamo tudi do Fabric portala. To še ne pomeni, da bomo mi lahko dejansko odpirali serverje, ampak do portala samega pa lahko dostopamo. Zdaj, če nam naša organizacija omogoča, v bistvu mi lahko klopimo tudi poskusno obdobje, torej recimo, čisto, če se vi prijavite s svojim računom, boste potem videli, tukaj vam bo pisalo free trial in tudi meni piše free trial. In ga lahko aktivirate, lahko stvari potestirate. Načeloma za 60 dni dobite kar nekaj kapacitet in vidite, če je to stvar, ki vam je blizu. Zdaj, da smo pa malenkost bolj konkretni, torej za namen današnjega webinarja, bomo šli v delovni prostor, ki smo ga poimenovali Fabric Showcase. In kot se vidi, vse v bistvu delamo potem lahko preko spletnega vmesnika. Načeloma ni to edini način, ampak je pa opcija. Ne rabimo dejansko potem neke ločene programske opreme sam za pripravo. In zdaj, ko sem tega odprl, vidimo tudi potem, da imam več map. Imam mapo za pipeline, tukaj si bomo predstavljali, bomo imeli naše ETL-e. Definicijo naših ETL-ov in pa orkestracijo, torej jobe. Potem bomo imeli notebooke. Jaz sem zdaj večkrat omenjal, pišemo neke skripte, tiste skripte je tudi potem potrebno nekje zaganjati. Notebooki bodo v bistvu okolje, ki nam bo omogočalo in pisanje in zaganjanje kode. Tako da ne bomo rabili imeti potem nekega ločenega serverja, kam bomo sploh te skripte nalagali, ampak vse živi znotraj Fabrika. V mapci Data Store bomo imeli potem vse naše hrambe podatkov. Torej,
Imeli bomo naše SQL baze, imeli bomo naše lakehouse, imeli bomo naše warehouse. V mapci BI, tukaj pa je mogoče stvar že malenkost bolj poznana, tukaj imamo potem pa semantične modele in pa vizualizacije. Zdaj, za začetek, mogoče gremo kar v pipeline, pogledamo, kako poteka nek tok podatkov. Zdaj, če smo vajeni mogoče delati tudi z orodji, kot so kak SSIS, Apache NiFi, informatika, karkoli takega bo potem tudi to orodje nam dosti poznano. Mogoče ne bo čisto isto, ampak bo pa nam blizu. In zdaj, ko se tukaj nahajamo, vidimo, mi imamo pripravljenih potem več nekih ločenih delov črpanja podatkov, črpanja in transformacije podatkov. Kot smo rekli, mi imamo bronze, silver, gold in tam se pogovarjamo večinoma o hrambi, ampak dejansko mi rabimo imeti procese, ki nam prenašajo to iz enega mesta na drugo. Ne? Tako da najprej imamo bronze, ko vse bronze podatke prenesemo, torej iz vremenskih postaj, iz nekih flat filov, iz SQL serverjev, SAP-a, česarkoli, potem podatke mi tudi transformiramo. Ko jih imamo potem očiščene, jih pripravimo za analitiko na gold nivoju in na koncu rečemo, ok, zdaj pa pošljemo še obvestilo, je bil naš proces uspešen, ali ni bil. Načeloma dejansko potem zveni dosti enostavno, ampak imamo potem kar nekaj rešitev, ki so dejansko včasih terjale kar nekaj razvojnega časa. Ne? In kot smo omenili prej, če si predstavljamo, smo malo prodajno podjetje, mi imamo recimo prodajo koles, za namen priprave analitike bomo brali podatke iz naše baze, torej naša baza bo živela za požarnim zidom na SQL serverju in pa tudi neke zunanje podatke. Ne? Zdaj, prvi zunanji podatki, ki nas bi zanimali, je mogoče vreme. Če prodajamo kolesa, vreme kar vpliva. Za namen tega pa imamo potem najprej pripravljene notebooke, tu bodo se nahajale naše skripte, in pa imamo potem tudi vtičnike za povezavo na relacijske baze. Ne? Te pa imamo v tem delu. Za začetek, kako sploh izgledajo ti notebooki, koda, ki jo mi pišemo, lahko kar kliknemo na ta pedal in nam notebook tudi odpre. Zdaj, tukaj je v bistvu tako dosti intuitivno okolje. Na levi strani se lahko direktno povežemo na naše baze, na naše lakehouse, na naše recimo data store artefakte. V sredini pa lahko pišemo kodo. Ne, to sta v bistvu tisti dve ključni komponenti, ki jih imamo. Vse, kar rabimo še samo izbrati, pa je, v katerem programskem jeziku pišemo mi kodo. Ne. Privzeto imamo tukaj PySpark oziroma Pythonovo implementacijo Sparka. Spark je distribuirano ogrodje za obdelavo velikih količin podatkov, tako da lahko tu, če potrebujemo, dvignemo recimo 384 jeder, takoj. Ampak ne rabimo, lahko uporabljamo čisto klasični Python, tukaj dobimo potem tudi dosti malo kapacitet, ampak lahko ga uporabljamo. Lahko pišemo skalo, lahko pišemo implementacijo Sparka v SQL-u ali pa v R-u. Tako da načeloma za potrebe analitike lahko uporabljamo programske jezike, ki so nam najbližje. Tukaj zdaj vrstice po vrstice ne bomo ravno šli, no, ampak gre se predvsem za to, tukaj lahko mi kodo pišemo, recimo lahko si definiramo potem tudi funkcije, čisto kot da bi pisali navadno kodo. In bi rekli mi, želeli bi dobiti vremenske podatke, torej s funkcijami, ki smo jih prej napisali, želeli bi dobiti zgodovinske podatke, forecast in tako naprej. Zdaj, tukaj vidimo, jaz sem to kodo zagnal danes ob 11:20, tako da dejansko to je vse, kar nam, vse, kar potrebujemo. Načeloma, da zaženemo naše procese, imamo tukaj run all, ki nam potem omogoča dejansko zagnati celotno kodo. In to je zdaj mogoče samo eden izmed primerov, ampak torej, imamo okolje za zaganjanje in pisanje kode. Ne? In to je na istem mestu. To lahko mi tudi pišemo drugače v Visual Studio Code. Tako da, če pišemo raje kodo tam, je to opcija. Ok, tako bi se povezovali recimo preko REST API-ja na neke zunanje sisteme. Kaj pa na našo bazo? Recimo predstavljamo si, mi imamo zadaj nek strežnik, na njem imamo bazo, recimo je tukaj B2BI,
Znotraj tega imamo potem naše prodajne tabele, imamo recimo tabele koledarja, dimenzije artiklov. Zdaj najbolj nam je zanimiva, mogoče pa tu potem naša prometna tabela prodaje, ampak načeloma gre se za več nekih tabel, ki jih klasično potem tudi uporabljamo. Tako da, če bi imeli neko aplikacijo, bi podatke pisala direktno v bazo. In načeloma do teh podatkov lahko dostopamo preko vtičnikov. Načeloma imamo kar nekaj opcij. Zdaj, mi povezave lahko postavimo preko on-premise data gatewaya, ki nam omogoča priti za požarni zid v naše omrežje. Recimo lahko pišemo čisto queryje. Zdaj imamo potem možnost tudi predogleda teh podatkov. Lahko si že vnaprej pripravimo JSON-e in se potem gremo tisti metadata-driven pristop, ki ga recimo kar radi uporabljamo. Tako da ni treba dejansko potem fizično pisati tukaj SQL stavkov, ampak je pa opcija. Tako da recimo potem na tudi predogled že vrne, kako dejansko podatki izgledajo zadaj na strežniku. Načeloma pa obstaja tudi možnost zrcaljenja. Zdaj, zrcaljenje je predvsem zanimivo iz vidika nekega rednega osveževanja podatkov. Zdaj, tukaj lahko mi pripravimo nek klasičen ETL, tako kot smo ga zdaj gledali, napišemo recimo SQL skripte. Lahko pa, če imamo change data capture na naši bazi in če imamo primarne ključe vredno definirane, potem dejansko zrcaljemo bazo, torej iz našega on-prem okolja v Fabric. In zdaj se bomo premaknili v tisti del data store, pa bomo potem v bistvu tudi pokazali, kako ta replikacija izgleda. Tako da, tukaj imamo naš Fabric Showcase delovni prostor. In smo rekli, imamo mapico data store. In prvi del te naše mape je ta Database Bronze Mirrored B2 BI. Vse videli imamo še jih potem več, recimo imamo LH Bronze Flat Files, LH Bronze Seastat, Weather, Silver in pa Gold. Za začetek pa mogoče samo ta del, torej Database Bronze Mirrored Database. In to je dejansko, kot si predstavljamo, nek kos softvera, ki nam omogoča čisto loviti transakcije eno za drugo. Mi v vsakem trenutku dejansko lahko vidimo, kaj se dogaja z zrcaljenjem teh tabel. Vidimo recimo tukaj spodaj. Za vsako izmed teh tabel imamo tudi konfigurirano povezavo in piše status running. In dejansko, kadarkoli potem dodajamo mi spremembe, se te spremembe zrcalijo v Fabric. In tako da, če smo recimo prej bili vajeni se mučiti delati inkrementalne procese, vedno loviti po nekih timestampih, pa potem gledati, ok, imamo glave računov, imamo postavke računov, en proces, drug proces, pa potem še mogoče kdaj full loade, samo zato, da se recimo prepričamo, da imamo vse podatke kvalitetne, je recimo potem ta proces bistveno enostavnejši, imamo nek nadzor nad tem, kaj se nam dogaja v živem času. Mislim, da je običajno traja tam nekaj minuto, pol, 2 minuti, da se dejansko vrstice preslikajo, ampak načeloma je potem proces čisto avtomatski. Tako da, če imamo change data capture na naši bazi, če imamo change data capture na tabelah in primarne ključe, je potem v bistvu to način, na kakega mi podatke lahko zelo, zelo enostavno zrcalimo. Ne rabimo tistih velikih ETL-ov, delati full loadov, imeti dolgih obremenjujočih procesov, ki nam potem dejansko dostikrat povzročajo težave in ne rabimo ločeno iti za vsako izmed tistih prenosov potem tudi gledati, kaj se dogaja. Ok, zdaj rekli smo, torej naši podatki tukaj so, piše status running, rows replicated. Lahko jaz te podatke vidim tudi mogoče kar znotraj Fabrica, rabim kako zunanje orodje. Mislim, načeloma Fabric, kot se pogovarjamo, nam ponuja neko celovito okolje. In dejansko mi lahko gremo kar znotraj našega spletnega vmesnika, kliknemo Browse SQL Data in mogoče podobno ogrodje, recimo kot smo ga vajeni, mogoče tudi kakega SQL Server Management Studio ali pa kaj podobno. Kliknemo lahko na neko tabelo, imamo torej naša baza, sheme, tabele in potem lahko čisto pišemo queryje, kot smo jih bili vajeni. Tako da dejansko spet ne rabimo nekih zunanjih orodij, lahko pa jih uporabljamo. In rekli smo, naš delovni prostor predstavlja server in kot takega se mi lahko dejansko povežemo z vsemi temi orodji.
Tako da tudi recimo, če bi mi želeli zdaj se povezati recimo iz Visual Studio Code, se lahko, vidimo, jaz imam tukaj ikona server, baza, shema, tabela. In gre se predvsem za povezljivost. Tako da lahko delamo iz spletnega vmesnika, lahko delamo iz naših orodij, tudi če rabimo mi podatke dejansko zapisovati iz nekih zunanjih sistemov direktno v Fabric, lahko uporabljamo vse iste protokole, ki so nam mogoče bližje že odprej. Tako da recimo, če smo bili vajeni podatke mogoče sam pušati na kak blob storage, dejansko imamo tu API pariteto in vse te stvari lahko sami tudi pripravimo. Tako da zdaj smo rekli, če se vrnem v naš ETL, najprej podatke prenesemo na bronz, ko jih imamo na bronzu, jih očistimo na silver, ko jih imamo na silveru, pa potem pripravimo čisto klasične T-SQL procedure in te podatke denormaliziramo. Ok, zdaj vprašamo se, na kaj pa se jaz sploh lahko vse povežem. Torej, iz Pythona se lahko povežemo na karkoli nam Python omogoča, tako da vsi internetni viri ali kaki sistemi podatkovnih baz, recimo preko ODBC-ja, DDBC-ja, načeloma koda, ki jo sami napišemo. Imamo pa tudi privzeto že vgrajenih nekaj integracijskih komponent, ki nam omogoča dejansko direktno povezavo vzpostaviti na mogoče kakšne baze ali pa kakšne internetne vire, naprimer SQL Server Database, Oracle Database, PostgreSQL Database, imamo pa potem tudi mogoče za SAP Application Server, SAP HANA, načeloma v bistvu karkoli potrebujemo. Tako da, to nam omogoča dejansko potem narediti povezavo in spet, kot smo pogledali, lahko pišemo queryje za recimo SQL Server in Oracle, že imamo možnost tudi SQL Server mirroringa, za SAP pa je zaenkrat še v private preview, in če koga zelo zanima, da bi kaj takega potestiral, lahko potem tudi mogoče skupaj damo kakšno vlogo. Ampak načeloma gre se za to, da dobimo orodje, ki nam omogoča povezovanje vseh teh sistemov. Zdaj smo pogledali, smo imeli podatke v naši database, torej SQL podatkovni bazi. Imamo tudi potem lakehouse in v lakehouse shranjujemo lahko potem tabelarične ali netabelarične podatke. In na koncu pa imamo potem še čist klasičen warehouse, te SQL procedure. Tako da dejansko potem zadeva celotna vpeta v eno okolje. Ko pripravimo vse to, pa rečemo, kaj pa je tista zadnja komponenta, ki nam manjka? BI. Načeloma, če smo delali z BI-jem mogoče preko import modelov, tam smo bili vajeni, vse podatke, ki jih imamo na tabeli, smo šli, uvozili v celoti. Načeloma tam je potem zadeva dosti hitro delovala, ampak kar smo imeli problem, če smo imeli večje količine podatkov, naši prenosi so prenehali delovati. In recimo takoj, če smo prišli recimo čez tisto limito 1 GB komprimiranih podatkov, smo imeli potem kar težavo. Potem je bila edina opcija, da smo šli na Power BI Premium in tisti je potem bila zelo draga reč. Tukaj pa to pride že večje limite, takoj na najnižjih, najcenejših licencah. In kar je predvsem zanimivo, pa je Primo že čisto prej omenil, imamo tudi povezljivost Direct Lake. Zdaj, kaj pa je Direct Lake? Mogoče nam je znan Direct Query. Direct Query je bil, preveč podatkov imamo, jih ne moremo skeširati in memory v naš Power BI import model, in smo šli direktno na bazo delati povezave. In smo običajno tudi sisteme kar obremenili, plus po izvedbe so kar nekaj časa trajale, zato so se potem zvizualizirale. Direct Lake pa se lahko predstavimo kot kombinacijo tega dvojega. Direct Lake je sistem, ki nam avtomatsko menedžira, katera polja je treba skeširati v spomin. Tako da, če imamo recimo mi analitiko prodaje samo po količini, dejansko se samo celotno polje iz naše prodajne tabele prenese. In nam dejansko to omogoča potem veliko višje omejitve, koliko podatkov sploh lahko mi imamo. Tako da performance importa in pa dejansko tisti nek real-time direct query-ja. In načeloma tudi potem, če mi gledamo, mi si lahko pripravimo klasično Power BI aplikacijo, imamo naš report, imamo naše vizualizacije, se ta del mogoče niti ni toliko zanimiv. Ampak gre se predvsem za to, da takoj, ko podatki potem pridejo v naše podatkovno jezero, ko grejo skozi proces transformacije,
so nam takoj na voljo. Ne rabimo potem ločeno skrbeti, kako pa sploh modele osvežujemo. Ker načeloma modele lahko mi osvežujemo spet preko kakih REST endpointov, ali pa pač imamo neke druge ločene procese, ampak spet dodajamo en nivo kompleksnosti. Z Fabricom pa tega potem odvzamemo. In načeloma je potem dejansko to tista ključna stvar, ki jo imamo. Imamo vse na enem mestu. Zdaj nikjer nismo mi rabili iti dejansko ven v druga orodja. In torej podatke shranjujemo, obdelujemo, pišemo kodo, izvajamo kodo, vse to znotraj ene platforme. In na koncu se pa potem vprašamo, v redu, zdaj mi toliko komponent imamo, kako pa dejansko bolj skrbimo še za tisti zadnji del, torej pripravo razvojnih, testnih, produkcijskih okolij. Načeloma, ko govorimo o Fabricu, govorimo dejansko o popolni podpori za Git. Vsi artefakti, ki smo jih videli, torej vsi naši semantični modeli, vsi naši reporti, warehousei, lakehousei, vse je podprto s Gitom. In če pogledamo tukaj spodaj, tukaj je ikonca za source control, jaz sem povezan na main branch, in tukaj je, kdaj sem jaz zadnji commit naredil, kdaj sem na zadnje na Git jaz hranil vse svoje spremembe. In če pogledamo, bom zdaj šel pod datoteke, tukaj dejansko mi vidimo vsebino našega delovnega prostora. Vidimo, imamo naše pipeline, tukaj vidimo vso vsebino, imamo recimo čist JSON, ki ga zadaj dobimo. Pri podatkovnih bazah imamo zadaj database projects. Ne rabimo tistih nekih ločenih izvodov, avtomatsko so sinhronizirani z Gitom. Imamo potem scheme, stored procedures in imamo čisto napisane procedure, kot smo jih mogoče vajeni. In načeloma gre se dejansko za celovito pokritost. Če mi potem celotno okolje tukaj rabimo samo premakniti, samo rečemo, jaz bom razvijal nekje na razvoju, ne v produkciji, je zelo enostavno dejansko tudi nova okolja odpremo. Odpremo samo nov branch, ga povežemo z workspaceom in je to. In kar nam pa to potem omogoča, pa je v bistvu tudi neko dobro razvijalsko izkušnjo, ker se tukaj zadaj je ogromno nekih konfiguracijskih datotek. Mi spet lahko z zunanjimi sistemi vse te datoteke modificiramo, tako da lahko celo okolje potem premaknemo. In načeloma to so potem tiste ključne komponente Fabrica, ki nam omogočajo in nek hiter, kakovosten in robusten razvoj. Načeloma mislim, da še imam potem tukaj en slajd z povzetkom, recimo predvsem, kar mi vidimo kot prednosti, pa so predvsem to, torej celovita in skalabilna platforma s podporo večjim programskim jezikom. Torej dejansko, kot smo rekli, ne izključujemo posameznikov glede na njihove znanje, ampak če smo organizacija, ki nam je bližje delo z recimo Pythonom, lahko pišemo Python, če nam je bližje SQL, pišemo SQL, če nam je bližje R, pišemo R, načeloma niti ni toliko važno. Po drugi strani je platforma, ki nam omogoča zrcaljenje podatkov, zelo hitro pridemo iz enega sistema na drugega. Mi smo zdaj omenili tukaj zrcaljenje za SQL Server in Oracle, dejansko imamo pa zrcaljenje tudi recimo za Dynamics. Tako da, če kdo dela z Dynamicsom in bi rad svoje podatke živo videl iz Dynamicsa v Fabricu, v analitiki in seveda pripojil še vse druge sisteme, je načeloma to zelo dobro integrirano. Tudi če imamo mi neke podatke na drugih platformah, recimo v S3 bucketih na AWS ali pa Google Cloud Storage, mi lahko dejansko se povežemo na vse te sisteme direktno iz Fabrica, ne rabimo nekih podatkov in procesov ločeno vzpostavljati. In na koncu dneva, kot smo pa omenili, Fabric ima ogromno nekih API-jev, tako da dejansko, če mi rabimo kakršnokoli funkcionalnost, ki v platformi še nimamo, mi načeloma lahko te zadeve potem tudi sami napišemo. Tako da, kar se vsaj meni zdi, je Fabric neka super platforma, ki nam omogoča priti do nekih konkretnih analiz z orodji, ki so nam blizu. Super, hvala Kristjane za to celovito ponazoritev. Morda kar direkt k vprašanjem, ki si jih prejel strani publike, pa boš ti najlažje pa celovito odgovoril. A potem, če uporabljaš Fabric SQL-a, pravzaprav ne rabiš povsem odpade? Mislim, načeloma, če je to željen, če nekdo noče delati z SQL-om, lahko čisto odpade. Načeloma lahko potem, če vam je bliže mogoče delo z kakimi knjižnicami za podatke, recimo, rekli smo, imamo Spark, ampak imamo tudi potem Polars ali pa Pandas, karkoli.
lahko se tisto uporablja, se odlaga datoteke, načeloma so vsi formati odprti, tako da zadaj so parkeji, delta tabele, tako da SQL-a se lahko čisto izognemo, če pa bi želeli delati SQL, pa potem tudi imamo to opcijo, za T-SQL, Spark SQL. Super. Po izbiri. Potem drugo vprašanje je, ker se tudi veliko z njim ukvarjaš, ne, je SAP, S4 HANA, ali je podprto? Torej, na HANO se lahko povežemo. Pri HANI običajno ni problem toliko tehnične narave, bolj je problem licenc. Recimo vse, kar smo mi delali, običajno recimo za stranke, ki imajo zadaj HANO, je vse to, da so imeli runtime licenco, da bi pa lahko bili v skladu z vsemi SAP politikami, pa do teh podatkov legalno dostopali, pa bi rabili imeti enterprise. Tako da v tistem primeru, ja, tehnično je možno, so pa včasih kakšne prepreke. Če je enterprise licenca, to sploh ni problem, če ni enterprise licence, pa potem lahko gremo preko application serverja. Torej, recimo pri SAP-u je običajno bilo se uporabljalo Theobald za ekstrakte, Fabric ima potem v bistvu komponente, ki nam omogoča isti način povezovanja. Se povežemo application server, tako da lahko te podatke potem prenesemo. Tako da iz SAP-a spravimo podatke potem brez večjih težav.